je bilo že boljše, pa smo vse njamrali. Ja, to je pa res. A boste zrihtali tudi vi, kakšen dela prost dan? Pa jaz vam tega ne morem obljubiti, prav smo pa vsi radi na dopustih. Nikoli ne bom pozabil očeta svojega, ki zmeraj mi je pravil, oj sin lepiva ga. A se lahko pogovarjamo kje v zaporu? Lahko, lahko. Lahko. Koliko časa ste bili tam? V kjeri rundi, prvi, drugi, tretji. V zadnji rundi. Prišla je temna noč, medvedek lahko noč. Koliko stane pivo? Evro pa pol. Trgovin? Manj ko evro pa pol. Jaz moram priznati, da spremembe so, sam jaz nisem imel takih v mislih, ne. Dobrodošli v oddaji Znan obraz želi tvoj glas. Danes začenjamo s prvim, dajmo temu reči, soočenjem z nami tremi. Vsak dan bomo gostili enega predsednika stranke, ki se poteguje za vaše glasove. Mal bomo ob kavi po brgličku mal spregovorili o razno raznih stvareh. Malce bo to drugačko, kar pa lahko gledate to na soočenjih na Pop TV, RTV, Planet TV, skratka, kjerkoli druge. Nam se zdi mal pomembno, no, da poleg vseh teh stvari, ki jih lahko izvemo na teh soočenjih, kaj nas čaka. Se mi zdi prav, da tudi vsakega od njih spoznamo na enem takim drugem nivoju, v drugačni luči. Mi pravimo najprej človek, pol pa politik, z nami danes, predsednika SAB, Alenka Bratušek. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Mi smo se danes zmenili, da so motikali, a ne? Ja. Ja. In prav, ona je rekla prav, od zdaj naprej skozi to vela, da se tikamo. Ja, ja, potiramo. Če je enkrat, je vedno. Ja, konc koncov že zaradi tega, ker je deželak starejši od nas vseh, če mi se štejemo skupaj, je on. Od mene tudi. Tudi. Tam, ja. A si starejši? Mislim, po mojem tam, pa tako glede na to, koliko se mi dva razumemo, jaz bi rekel, da bi lahko bila v 8. D sošolca. A re? Ja, meni se zdi. Odkot to, da se mi dva razumete? 8. B. 8. B bi bil pri meni. No, dobro, ja, okej. Okay. Ne vem, že od nekdaj, ne vem, meni se zdi, kaj prvič prišla k nam na radio, da je en tak, jaz bi rekel, kar tak prijeten odnos med nama in potem so se tudi menila za drink, enkrat sem to seveda ne gre skos, ne, mislim, ni težko, okay. Ampak sem pa vesel, evo, da bomo zdaj malo poklepetali in tako, a ne, Alenka? No, sva pa enkrat zajtrk skupaj jedla, ne, čeprav se to malo tako čudno sliši, ne, to je bilo na avtobusu Radija 1. Ni bilo na avtobusu Radija 1, bilo je takrat, ko sem bila predsednica vlade. Aha. Za dobrodelne namene, ja, je bila okay. Takrat neka akcija, neko nalogo, vsake, ja, če mogo, drugo nalogo, ja. Mogo, in to nalogo, Nalogo, tako, to nalogo je dobil, zdel se je nemogoče, ampak smo speljali. Pa še dobrodelno je bilo vse skupaj, tako da, z veseljem. A si kdaj že s kakšnim drugim predsednikom vlade, ki jedu? Ja. Mislim, skoraj z vsemi sem že jedu, sem zdel v življenju, tako da jaz mislim, da tukaj mene hitro dobiš. Alenka ti je pripravila zajtrk, to pa je razlika. Ja, to je pa velika razlika. Zelo dobro je bilo. Tako da, jaz sem jo tudi hotel danes malo potipati glede hrane, pa tako naprej. Mislim, povprašati glede na to, da pač tudi moja ta dobrodelna akcija si približuje, ja, ne? In jaz bi rad do tja še ne, -10 kil dal dol, ne? In Alenka se mi zdi dober sogovornik, zato ker zdaj me pa zanima, ali je to, da shujšaš, pomembno samo od hrane, ali samo od gibanja, ali zdaj v tem predvolilnem času tudi stres naredi svoje. Vedno stres naredi svoje, tako da stres je, pa to je neka floskola, ampak je še zelo res, bom rekla, mogoče našemu zdravju škodi od vsega najbolj in najmanj ga znamo krotiti. Absolutno je zdrava prehrana, ne samo malo je, ampak zdrava prehrana, pa gibanje. Pa da, bom rekla, znaš službo takrat, ko ni s tabo, jo tudi sklopiti, ne, da živiš bolj normalno življenje. No, ampak skujšati prehitro se tudi ne sme, ker pa se zelo hitro nazaj dobi. To je res. Tako da, če je do te akcije... Samo nima več cajta v življenju. Tako da, v življenju ima še velik časa verjetno, ampak do te akcije, po moje, nima prav hudo velik časa. Tako da, mogoče ne bo zdaj cilj hujšanje, ne bo zdaj cilj akcija. To pa je. Pa potem do naslednje akcije, naslednjo leto. Ja, to vsakič rečem, ampak ja. A če bi kandidiral, zdaj ne bi skujšal? Težko, ker težko ne bom rekla, ne bi. Ampak ne bi. Recimo zajtrk pravijo ta gospodski, kjer si ga lahko prvoščeš. Kaj je recimo, Alenka, ti za zajtrk, ko imaš dovolj časa? Jaz vsako jutro pojem zajtrk, tako da to si vzamem čas. Ja?
So pa različni. Od slovenskega zajtrka, se pravi kruh z medom, do jajčk, do toplega sendviča. Različno. Kako recimo jajčka je narediš? Na mešana ali na okico? Spolento. Ja. To pa še nisem probal. So odlična, ne? Odlična. Spolenta. A se lahko nič kar prijavimo, da pripravite ta zajtrk? Komod. Polenta, da pravim. Z veseljem. Res je dobro. Res. Malo polenta, ne. Na mest kruha je to. Ne ješ potem zraven kruha. A ja, to pa ja. To kot preloga. Res je dobro. Sama polenta mi je. Jaz jo imam rada, no, malo za cvirki, pa malo tako. To je pa druga zgodba, če so malo cvirki. To je malo cvirko, pa malo pašuta zraven, pa malo lev. To je dober in tudi hranilen zajtrk. No, in ko smo pri zajtrku, mi smo tudi malo na mizo dali, tako da ni samo zato, da je lep zgleda na kameri. Kavica ni za kuliso. Tako, pa pijete pa čaj, vidim, nimate kavice. Kavo sem že spila. Kavo že, preveč je pa tudi ni dobro, ne. Tako da. To si rekel, da ti moram poštimati. Ja, tole imamo za začetek eno fajn darilo. Uh-huh. Alenka, jaz tudi vem, da ne samo, da se zdravo prehranjuješ, da sem slišal, kakšen je zajtrk, ampak da tudi si veliko v naravi. Dejansko poznam te hribčke nad Kranjem, Jošt, pa Šmarjetna in tako naprej. In tebe se da kar pogosto srečata, ne? Se trudim. In jaz mislim, da je tole darilo krasno za te, dajmo reči, hribčke, ne? Za v gore mogoče, tudi če bi lepo vreme. Aleka, je v redu tudi zaležati na kauču, no, tako da čisto. A ja? Tudi ja, lahko, ja. Tudi za to je okolje. A lahko odprem? Seveda, absolutno. Zdaj, probovali pa verjetno ne bomo. Gor je ta. Aha. Ja, tako. Tako, ja. Da ne bom trgala. To je to. Deželak je posebej vzor zbral. On je zbral. Ja. Kako se je nasmejala tako? Evo. A je? Prava mačka, ne? Darilo. A? Vsak dobi eno darilo. Vrhunsko. Vsak dobi eno darilo. Jaz tudi imam sabo darilo, ampak ga bomo pa pol na konc. Okay. Ampak ker je tako malo volilno, predvolilno in tako. Dobro. Jana ima tudi ene par asociacije. Hvala. Alenka, tako je. Jaz bom povedala en stavk, ti ga už pa pač to končala. Ja. Evo. V trgovini na blagajni se pred mano urine nestrpen kupec. Pogledam ga in? No, če se mu mudi, ga tudi spustim naprej. Tudi, če bi bil nesramen, da vas bi ga spustili, mu ne bi noč kaj jih napeli okoli, pa povedali, da se tako ne dela. Ma ne, načeloma nisem prav agresivna, tudi, če bi bilo tako. Me pravzaprav bolj moti, če bi se v koga drugega spuščal ali pa vsajal. Mogoče bi takrat pa bi bolj grobo intervenirala. Tukaj pa tudi kdaj lahko razumem, da se komu mudi in če imam čas, nimam nobenega problema. Ok. Če bi zadela jackpot, bi najprej. Kaj? Da, če živela šla naprej. Šla na Tajsk, pustila tle vse skupi. Iskreno, no, iskreno, ker nekaj sigurno bilo. Kreditov nimam, da bi jih poplačala. Službo, tako kakršno imam, imam rada. Tako da, verjetno bi nekaj dala otrokom, da mogoče poskrbijo zase. Ja, pa moje želje niso tako drage, tako da moje želje so v bistvu take, da si jih tudi sama lahko že zdaj izpolnim. Vsake dve leti kakšno potovanje, morje, smučanje. Res, mislim, da nisem pravzaprav sploh toliko zahtevna, da bi... Je pa treba vedeti, da takšna količina denarja sabo prinese tudi ogromno problemov. In veliko ljudi konča mogoče še slabše, kot so živeli, preden so to... Preden so to dobili. Tako da, imam hišo, imam avto, sicer ne najnovejši, ampak... Sam, ne. Si pa lahko jahto zame... prvošla za ta denar. Ja, to pa. Ja, pa pač pride stroške tudi zraven. Absolutno, točno to. Pa še časa ni, da bi bil skos na čovnu. Ok, ta ti bo všeč. Visoke pete so znak? Ženskosti. A bi po tvoje mogle ženske tako, recimo, dnevno nositi visoke pete? Ja. Ker jaz ne, skoraj nikoli. Se strinjava oba. Se misli, da nisem zaradi tega manj ženska, evo tako. Ne, ampak tisti, ki jih paše, jih nosi, tisti, ki jih ne paše, jih ne nosi, silit nikogar. Ja. Je pa dejstvo tudi v mojih očeh, da v visokih petah ženska noga zgleda lepše. Lepša in daljša, to je res. Tako. Ampak ti si prišla danes tudi do superga, ha ne?
Ja, ja. Ja, ker sem sploh zdaj v kampanji, ko smo veliko na terenu, veliko nizkih petah, ampak na televiziji, na soočenjih, na službi pa nosim pete, ker se mi tudi zdi, da s petami lepše hodim. Ok. Ob listanju revije naletim na razgaljeno moško telo, ki mu šport definitivno ni neznanka. Rečem si... Lepo. Lepo. Ja. Ja. Kaj pa Jana, ti rečeš? Jaz rečem zelo lepo, ja. Šla bi na kafe. Dobar, za zelo lepo bi mogla sliko videti. No, ja, to ampak, je res. Bom drugič pripravila še tako, sliko. Tako, lepo tako. Pa, glede na to, da ne bi se ukvarjal športom. Ja, ni mu neznanka, absolutno. Tako. Tako. Zdaj se bom mogla še zgori brez slike. Ja, to bo sta naslednji. Da bo slike kazala. Evo, še eno imam. Moja neizpolnjena želja ostaja? Tu. Jih je več, okej. Okay. Ja. Dajmo pa, tisto, kaj na vrhu. Pa ne vem, če jih je prav toliko grozno veliko. To pravim, da bi mogoče imela malo več časa, okay. Da ne bi se toliko moj, da se ne bi vsi prilagajali mojemu času, ampak da bi se mogoče kdaj jaz tudi lahko prilagodila času po dopustu mojih najbližjih. Češ kakšen mesec, mogoče ga bomo več, ali? Bomo videli. Super. Kaj si hotel? Ja, sam hotel sem, ker je najbližje omenila. Ne? Da imava tudi to skupno stvar, da moj tam malo ravno tako igra fuzbal. To sva že ugotovila. Zdaj, Oskar je tudi že dal veliko za sabo. Ne? Kaj recimo je treba razmišljati? Mladi starši si vsi Oskar želijo... Oskar je njen sin. Ja, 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 ja. Oskar je star 23. 24. Kako mu že rečeš? V kratkem. Kako ga kličeš? Oski bo, naj to ostane za radio. No, v glavnem, na kaj moramo starši nogometašev misliti? A fanta spodbuja ti tak, hoditi na tekme in tako naprej, ampak a ga spodbuja, da čim prej gre nekam ven v tujino, če dobi priložnost, ali počakati, pa da se tukaj... Ona bo rekla ne, oni so zafrknali. Ne, a ja, okay, ne, no, predvsem mora otrok v tem, kar dela, uživati. To je prva stvar. To ne sme biti izživljanje starševskih ambicij. To je prva stvar. Druga stvar, starši se ne smemo vtikati v nogometno vzgojo. Skratka, pustiti klubu, pustiti trenerju, da to oddelajo. Ne. Se lepo obnašati na tribunah. To se pa strinjam. Mislim, veliko sem bila po tekmah in to je res včasih ne, grozno. Pa, ne, tako da si želiš, da otroci tega, kar se govori ali pa dere na tribunah, ne slišijo. Potem pa vse ostalo pride, če je pa otroci z športom dobijo predvsem neko navado, nek red v svoje življenje. Če je pa zraven še talent in vse ostalo, pa uspehi pridejo sami. Jaz lahko povem našo izkušnjo, ne? Oskar je pač dobil ponudbo in za v tujino, relativno znano akademijo v Southamptonu, ampak se tudi on sam ni popolnoma enostavno odločil, ja, takoj skočil in gremo. Tako da, ampak na koncu se je odločil sam. Ne? 16 let je bil star, tako da meni ni bilo prav enostavno. Še eno vprašanje o fuzbolu, pa vidim, že Denis pole dela. To povem, da bi rad že on se vključil zdravo. Ne, zanima me čisto iskreno. Za koga navijaš v svetovnem merilu, za koga v domači ligi, mogoče še to pač. Ja. Za kjer klub, no? Je v domači ligi za Kran, ki mu v tem trenutku ne gre najbolje, ampak kakorkoli je treba ne glede na vse držati pesti. Tle v Triglavu, to je Triglav Kran je začel tudi moj sin. Tako, bom rekla, na svetovni ravni pa nisem tako hudo zbirčna. Nič Messi, Ronaldo, nič. Sam da je dober. Sam da je dober. Nimam posebnega svojega kluba favorita, nisem fenica, ne vem, Liverpoola. Ampak spremljaš pa Ligo prvakov? Spremljam, ampak tudi ne toliko hudo aktivno, to pa nas delajo moški. Okay. Tako, pa se to časa nima, se rekel. Ja, jaz večer vse najde, no, ampak vse so tekme, ki so dobre, so pa tudi tekme, ki mogoče na koncu časih rečeš, bilo kaj drugega počela. Škoda tiste, ja. Zanj sem bil soočen na televiziji in jaz sem mogel dati pol na tekmo vmes, ker mi je bila tekma tako. Jaz vas gledam in sem rekel, ne, zdaj pa tekma in sem kar prestavil na tekmo.
Ne vem, verjetno, res je bila slaba odločitev. Bilo je tako, okej. Okay. Vi pa, imate pa zdaj kar enih obveznosti in tako naprej. Ja. Smo veseli, da se, si, da se vsi politiki vzamete čas, da pridete. Absolutno, vse je to, bom rekla, naša naloga, to je prvo. Kako smo že rekli, da je naziv te oddaje vsak... Znan obraz, želi tvoj glas. Tvoj glas, ja, tako. In če želimo od ljudi ta glas dobiti, je prav, da ljudje slišijo, kaj imamo povedati, kaj bomo v nadaljevanju delali. Še bolj se mi pa zdi pomembno, da politiki po volitvah dejansko to tudi delamo. Naprej. Tega okay, se mi zdi malo. Če bi dal zdaj 60 sekund časa, pa da zdaj pogledaš v kamero, in v 60 sekundah poveš, kar želiš, zakaj ljudje naj letos oziroma naslednji teden v nedelo obkrožijo SAB. Glasujte za stranko SAB, zato ker smo v stranki zanesljivi in pogumni ljudje, ki smo že dokazali, da v najtežjih trenutkih naredimo to, kar je treba. Naše prioritete seveda so upokojenci, mladi, prehranska samooskrba, energetska samooskrba in nikoli ne bomo pozabili na vas in to, kar danes govorimo, bomo v nadaljevanju tudi naredili. Pod 60 sekund, niti cajta do konca porabila. Ja, nisem mislila. Ok, zdaj pa če tako vprašam, zakaj misliš, da te ljudje obožujejo? Zakaj te imajo tako radi? A me imajo. Vidiš, zato sem pa vprašal. Ker če se sam nekak ne znaš pohvaliti, malo to težko, da te kdo drug ne. Zakaj te imajo ljudje radi? Ker je pomembno, da te imajo, se mi zdi. Mislim, jaz bi ne bi rekla to, da je pomembno, da me imajo ljudje radi, ker vseh, ko smo v politiki, verjetno, zdaj, mogoče na poseben način, no? Mogoče... Ampak vseeno so simpatije. Rad imaš tiste najbližje, ne? Ampak zakaj nam ljudje zaupajo mogoče? To je za mene bolj takšno... Ok, bom rekel tako, vprašanje. Zakaj mislite, da ste toliko dobri? Je zato, ker še enkrat podarjam, ne dajemo praznih obljub, to, kar govorimo na koncu, tudi naredimo. Jaz lahko zdaj začnem konkretno govoriti, kaj smo za upokojence naredili v prejšnjem mandatu. Vsi starejši treba paziti besedo konkretno. Vsi starejši se lahko brezplačno vozijo po celi Sloveniji, tako da kamorkoli grem, mi povejo, da to našo rdečo kartico z veseljem uporabljajo. Prej se 30 let tega ni dalo urediti, sem bila ministrica za infrastrukturo, se pač to se je dalo to urediti. Zdaj, če smo iskreni, politiki in politika nekako ne uživamo vsi po vrsti nekega velikega zaupanja ali pa ugleda med ljudmi. Vsak po svoje. Jaz bi si seveda želela, da bi to bilo drugače, da res politiki ne samo prazno obljubljamo. Ne? Zdaj, če poslušamo ta predvolilna soočenja, pa se štejemo, bom rekla, vse obljube, rabimo nekih 40-50 let, da bomo vse te stvari naredili. Sama nisem takšna, ker pač dobro poznam javne finance, vem, da... je ena plus ena, dve in ne tri, štiri ali pa pet. In to se mi zdi, da ljudi po volitvah najbolj revoltira. Ne? Da so dali glas nekomu, ki pač jih je prepričal, ampak potem tega, ko dobi priložnost, ne naredi. Ne naredi. Ok, najboljša stvar, ki se je zgodila v zadnjih dveh letih? Dobro vprašanje. Zdaj moja ali... Lahko karkoli, najboljša stvar, ki se je zgodila za Slovenijo, v Sloveniji, v zadnjih dveh letih. Kaj je najboljša stvar? To, da korona gre počasi k koncu. Ja, ampak zdaj spet. Jaz sem včer bral, naslednji, spet imamo, naslednji 14 dni je ključnih. Danes pride mail, spet maske otroku bo obvezne v šolo. Spet imamo ključni 14 dni. Ja ne, jaz sem pa slišala, da maske zdaj nikjer več ne bojo obvezne. Ja. Tako da cifre so očitno, priporočene v smislu. Ja, ampak vse povsod, ne v na Hrvaškem niso več, pri nas so pa še vedno v notranjih prostorih in tako. Ja, mi še tega ne odpravljamo. Ne bom povedala po kateri, ampak ta
vodja te strokovne skupine, gospa Mateja Logar. Ja. Sem jo videla, ko je rekla, da bojo maske ostale v zaprtih prostorih, se pravi tudi v trgovinah in druge, samo še priporočene, ne več obvezne. Tako da ljudje imajo dovolj te korone, tega psihičnega pritiska, res 2 leti. Zato mislim, da je to, da se to zdaj malo sprošča v zadnjih 2 letih. Da je to najboljša, najboljša stvar. Pa drugo, ne? Ja. 24. april je tudi prav gotovo najboljša stvar v zadnjih 2 letih. To še ni. Absolutno bo, zato ker to, kar se danes dogaja v Sloveniji, je res še prideva do tja. Nedopustno in nemogoče. Še prideva do tja. Stranka Alenke Bratušek, Sab, a si kdaj razmišljala, da bi preimenovala stranko? Bili ste že stranka zavezništva, ne? Večkrat se o tem pogovarjamo in po volitvah imamo namen oziroma bomo ime spremenili. Se pravi, da bomo dali tudi neko politično sporočilo ali pa ideologijo v stranko. Ampak preprosto je to pred zadnjimi volitvami bilo potrebno narediti, če smo želeli, da ljudje, ki so nas podpirali, vejo, kaj morajo obkrožiti. Tudi... Pa greste v spremembo. Ja, po volitvah. Ok. A je kakšna stvar, ki je pa ne bi dala v življenjepis? Ne. Ne. Vse, kar je bilo, mislim, vse je kakšna stvar, ki tega ne bi dala. Zdaj, življenjepis je javn, se pravi, tja zapišeš tiste stvari, ki tja pašejo. Je pa kar nekaj stvari osebnih, ki jih ne želim deliti z javnostjo. Tako da, pa ne zato, ker bi karkoli skrivala, ampak so stvari v življenju, ki so samo moje ali pa samo naše. Ok. Zdaj, jaz sem videl plakate predvolilne, ne gledam, tako, moram reči, vsi ste lepi, ne, vsi, kjer so pa plakat, tukaj vsi lepi. Pa vedno več je plakatov. Vsi ste lepi, vsi ste čudoviti. In, to je, ja, vedno več. In na jumbo plakatih od vaše stranke, ne, piše pogumno zanesljivo. Peva najprej na pogumno. Pogumno kaj? Kaj se vam v zadnjih 2 letih ni zdel pogumno? Ker jaz imam čutek, da je bilo še zelo malo preveč pogumno. Recimo, s to vlado? Ja, imam občutek, da RTV ne, si želi, da ne bi bil noben od vas več toliko pogumen. Ne. Ne, jaz bom povedala, kaj je za nas ali pa za našo stranko vsekakor bilo pogumno. To je leta 2013 v najtežjih časih finančnih, ko so vsi zunaj noter govorili, da bomo bankrotirali, pač prevzeti vlado, ja, tako, prevzeti vlado, oddelati in dejansko reši državo pred bankrotom. Ta, ki danes vodi vlado, nam je takrat svetoval, naj dvignemo roke in prosimo za pomoč. Pa vidimo, kaj se dogaja v Grčiji še danes. Ne? Pokojnine so se znižale, plače so se znižale, razprodali so praktično vse svoje premoženje. Pristanišča, ki so v Grčiji pomembna, vse to se je naredilo, ne, če bi, ali pa bi se tudi v Sloveniji naredilo, če bi takrat na vladi ostala ista vlada, spravi vlada Janeza Janše, ker bi očitno kapituliral in pač prosil za pomoč. Nam in meni se to še danes zdi zelo pogubno. Kaj pa zanesljivo? Zanesljivo pa to, da se ljudje lahko na nas zanesejo, da svojih volivcev nismo in nikoli ne bomo izdali, da naši poslanci v državnem zboru, ker se vsi med sabo poznamo, jaz praktično poznam vseh svojih 79 ali pa naših 79 oziroma 78 plus jaz kandidatov, težko rečem, da za vse stranke ali pa za vse predsednike strank lahko to trdimo. Ne? Skratka, naši poslanci nikoli ne bodo naredili to, kar so naredili poslanci Desusa in SMC-ja. To pomeni, da so z levimi glasovi sestavili desno vlado. In to me to ljudje, se pri vas ne more zgoditi? Ne. In to me ljudje zdaj že leto in pol... Zakaj vam moramo bolj verjeti, kaj ni? Zato, ker smo to že dokazali.
Saj smo tudi mi imeli možnost iti v to desno vlado, pa smo povedali, da pač to ni vlada, ki bi delila naše vrednote. Vedeli smo to že preden se je vlada sestavljala in vemo, da so naši volivci levosredinski, socialno-liberalni, da jih skrbi, kaj bo z upokojenci, kaj bo socialno državo, javno šolstvo, javno zdravstvo. Zato je to in ljudje morajo resnično premisliti in dati glas ljudem, ki jih ali pa ki nas poznajo, ker v ponedeljek je prepozno. Na RTV Slovenija ste rekli, da je SAB največja grožnja temu, kar se zdaj dogaja. Kaj se dogaja? To v bistvu je nekdo drug ocenil, jaz sem pa potrdila, ja, da če predsednik programskega sveta RTV-ja na eni drugi komercialni televiziji, se pravi že človek, ki je zadolžen za to, da je program na RTV-ju dober, tak kot veleva zakon, gre na drugo komercialno televizijo komentirati predvolilne oddaje, je za nas nedopustno. In on je rekel, da si želi, da stranka SAB ne pride v parlament. In absolutno, in da smo grožnja. In absolutno smo grožnja temu, kar se sedaj dogaja. Zato, bom rekla, nas ljudje, kot je gospod Gregorčič, tako ocenjujejo. Dogaja se pa kršenje pravne države, dogaja se kršenje človekovih pravic, poseganje v medije. Poglejte, kaj se dogaja z javno RTV. To ne vem, čemu sploh še to podobno. Ja, da so odpovedali oddaje, pa tudi, bom rekla, predvolilna soočenja in še kakšne oddaje, mislim, da ne dosegajo nivoja javne radio televizije. Tako da STA-ja niso plačevali leto, skoraj leto dni, pa je upravila javno službo. Se pravi, je STA delal nekaj za državo, da ne rečem, na mesto države, oni pa preprosto leto dni ne dajo denarja, niti za plače novinarjem, ki so tam zaposleni. Ja, in mi smo grožnja. Mene so tudi skenjala na televiziji. Je to tudi kaj, ima kdo kaj? So kakšne informacije? To ne vem, ne vem. Kdo poklical? Ne. Je kdo, kaj, so kakšne informacije, da je kdo poklical? Pritožbe so. Pritožbe so. Ja, Rekuješ, kaj s pomladcem? Da bi Denis še vedno lahko oddelal. Ne? Je pa lep studio tam, ne? Ja, zelo, ja. Zelo lepo. Ker zdaj imamo, pravijo mi, v tem istem studiu soočenje. A ja, seveda imate tam, ja. Zakaj nas mora zanimati politika? Zakaj nas mora vse zanimati pa politika? Pa mlade, recimo. Mlade. Ja, zakaj nas vse mora to sploh zanimati? Je zato, ker je politika, oziroma politiki v imenu ljudi odločamo o prihodnosti. Zato jaz ne razumem mladih, da ne grejo na volitve, ne izberejo svojih kandidatov, ker je to pravzaprav odločanje o prihodnosti. In tudi sama sem se zato odločila za vstop v politiko, ker v politiki lahko spreminjaš stvari. In ampak to na bolje. Mene pa to tako, kot da zbiram med tem, kater čevel me bo brcnul jajca. Ne? Ampak imam pa občutek, da na koncu pa vse en lahko zbere mene mehke copate. Ampak na koncu imam pa občutek, da me bo pa vse en brcnul. Ja, mislim, lahko je tudi tak pogled, jaz se z njim seveda ne strinjam, ampak kakorkoli obračamo, je volilni dan, ko odločamo o prihodnosti. To je to, ampak še to bi dodala, v demokratičnih državah seveda imamo države, kjer ni treba na volitve, ampak verjamem, da nihče od nas ne bi živel v taki državi. No, to zdaj ne pretirava. Ja. Ne, mene zanima, poudarjate mlade, vsi poudarjamo mlade, ampak se mi zdi, da se nobena od strank ne zna približati mladim. In da zato tudi ni interesa pri mladih konc koncev za politiko. In tle bi se moglo nekaj narediti v tej smeri, ker konc koncev to je njihova prihodnost. Absolutno. Ampak nekak se ne najde ta pot do mladih na pravi način in zato mladi reče, mene to ne zanima, to je dolgočasno, to je brez veze in grejo dalje. Pa mogoče da zakaj so se vode toliko bolj udeležili, kot kar se udeležujejo? Ker gre za skupno prihodnost vseh, ne? Za skupno prihodnost in tako, kot je pomembna voda, ampak vodo ljudje, pa narava, pa tako naprej, jo vseeno zamejo bolj zase kot politiko. Ne želim biti
kritična do novinarjev pa medijev, ampak velik del... Kaj delamo na robe? Kar treba povedati? Ne, velik del, bom rekla, tega, da imajo ljudje nek odpor do politike, je tudi prikazovanje politike in politikov v medijih. To je moja ocena, ker to pa mladi potem vidijo. Po naši oceni bi bilo tudi prav, da se mlade bolj ozavešča o pomembnosti že v izobraževalnem sistemu. Zakaj je demokracija pomembna? Zakaj je pomembno iti voliti? Konec koncev, to ni samo pravica, ampak je tudi dolžnost, da oddaš svoj glas. Meni veliko ljudi reče tako na terenu, da zakaj ne uvedemo obvezne udeležbe na volitvah. To. Jaz sem za. Ja? Jo, da. Jo, moraš iti na volitve. Ja. Meni se to zdi obvezno. In pol, ker imamo, ni več to, ja, oni gor dol, no, nismo se prešteli, če bi oni prišli. Zdaj, to ni več demokracija. To je to. Tako, točno to, če jim usiljuješ, ni več demokracija, ampak jaz vsakemu, ki ne gre na volitve, povem, da potem pač naslednje obdobje tudi kritizirati ne bi smel. Ja, se strinjam. Ampak kako pa bi se ti recimo bolj približala mladi? Meni se zdi, da bolj starejše nagovarjaš. Tako, vse je v redu. Ko gledam. Zate ja, ne, ja, ja, ampak vse imam jaz tudi otroke, pa vsem to zanima. Ne, na kakšen način bi ti pač glejte, vsega, mladi. Kar mi imamo program za vsa področja. In vsega se v tem relativno kratkem predvolilnem obdobju ne da, bom rekla, predstaviti tako, ampak mi konkretno, tako kot smo uvedli brezplačen javni prevoz za upokojence, v naslednjem mandatu nameravamo uvesti brezplačen javni prevoz za srednje šolce in za študente in dijake. To je meni spet nekaj, kar me moti. Zakaj? Zato, kar me moti, kar bi pol tako, kaj govoriti, kaj bomo. Pač naredili bi takrat, ko ste naredili za upokojence. Ja, ne da se v leto pa pol narediti vse. Naredili smo za upokojence, to odlično funkcionira in ta naslednji korak, zakaj tudi javno finančno, popolnoma izvedljiv, nekih 15-17 milijonov je ocena, da to stane. In je, 20 let ali pa prej sem rekla 30 let tudi tega za upokojence niso speljali. Vem, pa ampak smo. Mene tako mod, ko obljubljate, kaj boste naredili in obljubljate vsi, ki ste že imeli to možnost narediti. Ne? Ja, pa smo nekaj in tudi vedno naredili. Se vprašam, zakaj zdaj, pač, zakaj niste tega naredili? Ne dejanja govorijo za vas. Hvalite se tako, to smo naredili. No, sej, evo, jaz vam naštejem. Ja, ampak bolj naštevate, kaj vse bo. Pa ne govorim sam za... Ja, razumem za mene, ne? Ja, ampak ja, za vse govorim. Ja, ampak govorimo o naslednjih 4 letih. Prav moramo povedati, kaj bomo v naslednjih 4 letih naredili. Seveda pa sama vedno rečem, ljudje nas pa naj ocenjujejo po tem, kaj smo že naredili. Okay. Ampak za naprej je pa treba povedati, okay, kaj bomo naredili. To se mi zdi fair. A je možno volitve zmagati brez žaljenja drugih? Ja. Ja. Jaz mislim, da jih je možno, ali pa bom rekla, mora biti to možno, ker tega... sovražnega govora, žaljenja, ampak tako prav primitivnega je res absolutno preveč. Sama se držim tega, ne, tudi v stranki, bom rekla, se držimo nekih standardov. Dobro, edin Bandeli znak da je malo. On je malo bolj temperamenten, ampak to ne pelje v pravo smer, da dovolimo, bom rekla, kar vsi žaliti, pa ne mogoče sam žaliti, ampak tudi lagati od drugih. A sploh kdo v politiki igra fair igro? Na nek način. Ja, jaz mislim, da jo igramo, ne? Jaz sem tudi sama tak človek, da sem mogoče za politiko tudi preveč odkrita, skratka. Povem, kar mislim, nisem zahrbtna, raj gledam, povem, ker boljš prva zamera, ko zadnja zamera, vedno je tako. Ampak bi bilo treba to. Tudi v politiki bi beseda morala nekaj šteti. Ne? Sploh v politiki, ker naše orodje je beseda in to, kar rečeš, bi moralo držati. Ok. Se pravi, zdaj pridemo do tega vprašanja, recimo, za koga od kandidatov bi glasovala na volitvah, če sama ne bi kandidirala? Zase.
Absolutno. Ne, ne moramo. Ni variante. Ne. Ne. Tle je varianta, da tebe ni. Ni, te variante ni. Ja, čakaj, okej. Okay. To ne gre, ne? Ja, ne. Razumete, da ne moreš razkriti, kdo v konkurenci ti je, bom rekla, najbližje. Vsekakor so to stranke znotraj te naše tako imenovane kul opozicije. Aha. Okay, okay, bom pa drugače obrnil. Kdo se ne govorim hipotetično zdaj, ne? Zaprav, kdo tebe mena? Če tebe, ne vem, tebe malo... Avtopovoz. Ja, avtopovoz. Kdo je tako, pač pol pride? V stranki? Ja, to je to. Imamo jih ogromno in vsi so dobri kandidati. Maša Kociper, Angelika Mlinar, Jernej Pavlič. Ne, vse, enega. Ja. Ne zbiram, jaz to zbirajo člani, tako da stepel ni... Se bojo, ali, kako je to? Ni stepel diktat, se bojo ne bojo se stepel, ampak ni diktatura to, da reče zdaj Alenka, takole bo, to je moj naslednik. Vsi, ki prej niso napisali poroke pa razdelili med otroke, so imeli štalo totalno. Ja, stranka, politična stranka je skupina ljudi, ki deli iste vrednote. In jaz sem zdaj še vedno tukaj. Lani sem si sicer malo zlomila nogo, sem bila malo odsotna, ampak me niso zamenjali. Tako da veliko je ljudi, ki bi lahko to stvar peljali naprej in jaz si tudi želim, da je stranka SAB stranka, ki bo obstala, ki bo dolgoročno del tega političnega prostora. Nismo mi, da ne, Tito in nikogar več. Tako da absolutno so pa seveda ljudje tisti, ki, govorim v stranki, ki na kongresu odločajo o novem predsedniku ali predsednici. Okay. Kaj pomeni biti lev ali pa desen? Miha prav, kako ne vem, kaj sem. Tukaj deli imajo. Kdo je lev, kdo je desen? Kaj pomeni, da si lev, kaj pomeni, da si desen? Mi... O politiki govorimo. Ne, o političnem smislu. Ne vem, toliko se vpraša, a sem lev ali sem desen? Kaj sem zdaj jaz? Ne vem. Skratka, ideologija, ki nas, bom rekla, druži tiste na enem polu. Kakšna je leva ideologija? Javno zdravstvo, socialna država, to je tisto, kar druži nas na levem polu. Kapitalizem je pa tisto, kar druži tiste na desnem polu. Skratka, poskrbeti je treba za tiste, ki imajo že danes veliko, ne imajo še več. Ne? To je pa tisto, kar druži desne. Jaz poznam ljudi, ki desni, so mi levo. Mi trije smo desni. Desni, ne? Mi trije smo desni. Mi skrbimo za tiste, ki imajo že danes veliko. Ne? Mi trije delamo za človeka, ki ima pol veliko in že zmer delamo za njega. Ampak dobite za to samo plačo. Ja. To je, zato sem rekla v političnem, v političnem smislu. Ja? Dobar. Če bi mi odločali, sami mi ne odločamo. Vsak glas odloča. Vsak glas odloča. Absolutno. Vsak glas odloča in točno tisti, ki rečejo brez veze, se sem samo eden, lahko na takih koncu dosti, odločijo volitve. In potem, ko ni tako, kot si ti želel, oziroma, če ne greš na volitve, pomeni, da daš glas tistemu, ki ga najmanj želiš videti v parlamentu ali pa na vladi. Tako da resnično mislim, da je 24. april dan, ko si je treba vzeti tistih, pravzaprav v Sloveniji ne rabiš več kot 10 minut, ker imamo volišče praktično posod. Ja. V Ameriki se ljudje vozijo 400 km daleč, stojijo v dolgih vrstah, tako da lahko oddajo glas. Je zelo prečasne. No, to boš možnost. Tako, absolutno. Ja. Tisti, ki tako, ne morajo in jaz si res želim, da je visoka volilna udeležba, zato da pokažemo, kaj je tisto, kar je prav za našo državo. Mi smo seveda prepričani, da ta socialno-liberalna smer je edina prava za našo državo. To, kar se dogaja na Madžarskem, to vsekakor ni smer, ki bi si jo želeli, ali pa družba, ki bi si jo želeli tudi za Slovenijo. Reka ste kulovci, ste skrbne. A ste se kaj skregali, ste se kaj? Koliko ste še kul? Zelo smo kul. Vedno bolj smo kul, zato ker se, bom rekla, pogovarjamo zdaj
praktično vsak teden imamo sestanke, se pogovarjamo tudi že o vsebini, dobro smo se spoznali in se pač verjetno pa zavedamo. Ja, pa je kakšen taglaven vsem, mislim tako. Čez, tako kdo plača, ko gre sta na drink? Ja. Za celo mizo? Vsak enkrat. Vsak enkrat? Okej. Okay. Ja. Kovačur je napisal, da se ni to daja, da se ne govori o politiki, da spoznamo politike z druge plati. Saša, se spoznavaš, ti odgovarja. Se mi zdi, da bolj na tak način, ne vem, če ti je pa to isto, stari, kaj RTV pa Pop TV, popa je z njem, kaj, popa so me zapravo skenslali z popa, stari, ne vem. A je to isto, kot so druga soočenja? Ne, absolutno. A je malo drugače? Predvsem saj, lahko do konca povem stavek. Mislim, ja, ker se nam nikamor ne mudi. Ja, sedim. Sediš. Ja, nam se nikamor ne mudi, ni nekih oglasov, zato smo pa na tak način, naredili. Ne, veliko bolj sproščeno. Na drugače tako, da, ja, no, ampak, če smo v predvolilnem času, ne, ja. Se je treba z nami vse malo pogovarjati, tudi v volitvah, verjetno. Ja, seveda se moramo, ja, da vidimo kaj. Dežlak je prej omenil upokojence. Imam eno igrico. Vse bo kratka. Upokojenc je šel v trgovino. Dobre, treba poslušati. Upokojenc je šel v trgovino in je kupil velikonočno šunko, orehovo potico, belo štruco, kilo banan in 10 jajc. Koliko je plačal? Lahko tudi povem trgovino. Če bo to kaj pomagalo. Še enkrat. Upokojenc je šel v trgovino in je kupil velikonočno šunko, orehovo potico, belo štruco, kilo banan in 10 jajc. Koliko je plačal? 17 evrov. Kaj ti rekel? Jaz mislim, a več ali manj? Več. Sama. Jaz mislim, da več. Jaz bi rekel pol, tako da grem na zihar, da bi zmagal 19. Tam šunka je problem. Ja. Šunka zna okay, biti podražen. Bom še enkrat. Ne, šunka ni zdaj, ne si predstavljal. Nisem, če pač, je gledal obično. Treba povedati, kakšno veliko veliko šunko. Ne, obično veliko noče šunko, to je to. Pa bom tudi rekel zdaj trgovino, ker imam občutek, da jo moram reči. V Evrospina je šel. Koliko je zdaj cena? Še enkrat ponavljam. Okay. Velikonočno šunko, orehovo potico, belo štruco, kilo banan in 10 jajc. Ja. Koliko je plačal? Trinajst evrov. Po jaz ostanem, ajde 18. 18, 19? Balerina ima to čez ponas. Pa rečemo 15. 10 evrov. Upiš. 10 evrov pa 26 centov. Ja. No. Ni čudno, da ti tako leti, stari. Dobro, pismo. Ne, dobro, da Irena gre. Ja. Kaj če bi res letelo. To je res ugodno. Ja, jaz res pisam, da je več. To je res ugodno. Damir piše, pozdravljam Radio 1, mlade ne spustijo zraven, prav tako je. Pri koritu so, pa ne spustijo zraven nobenega novega od mladih upov. A koliko to drži od mladih upov? Pri nas imamo kar nekaj mladih kandidatov, ampak te mladi upi, kot se imenujejo, morajo se izpostaviti, morajo potrkati tja, kjer mislijo, da je, bom rekla, prava stranka za njih. Mi nikakor nimamo problema več, želimo si in je na drugi strani problem politike, da imamo občutek, da se mladi ne želijo angažirati. Mogoče to smo spet pri tem problemu, da ne začutijo te povezave. Mogoče, ampak tisti, ki so se pripravljeni angažirati, jaz si z veseljem vzamem čas in si ga tudi vzamem. Naš najmlajši kandidat je star 24 let, tako da tudi mladi ljudje so med nami. In prav je tako, absolutno, še enkrat odločamo o prihodnosti mladih na volitvah. Ja. Ne hitro gremo še ene odgovore, ja ne. To sam to, ja, sam, da imamo posnet. Da ne, ne vem, ne obstaja. Zakaj? Za tega, da lahko pol mi to vrtimo non-stop, čez ene pol leta. Razumem. Da mi posnamemo, pa reče, malo je takole rekla, nikoli več, sam to, da veš. Ok, obvezno cepljenje, ja ne? Ne. Zapiranje občin? Ne. Policijska ura? Ne. Zapiranje lokalov? Pazi, Will Smith. V tej situaciji ne. Ne. Ok. Šolanje od doma? Čim manj, se prosim. Prav v tej situaciji tudi rečem ne. Okay.
Kostan. Kostan. Kostan? Da ga lahko, ne glede na vse, ješ. Ja, kuhan vin? Da, apsolutno, ja. Da, da. Kuhan vin tudi? Da. Zihar? Zihar. Jaz menam kuhan vin za kostan. Samo ne, ne v tem času, to je pol jesen. Ja, jesen. Pražam, ja. Ker je bilo oboje, kostan, ja, kuhan ja, vin, strinjam, ne. Ja, se strinjam, ne, kostan vedeti. In kuhano vino. Kuhan. Konc koncev tudi skupa še. Kaj pa burek, pa te roglički? Na, na zuni, na pločniku. A to bomo lahko? Absolutno. Ja? Ja, in tudi ne, nikakor. To je pa res ena od večjih katastrof, ki so jo naredili. To je, da so človeku in to ukranjo. Uh-huh. Ukranjo, ja. Bo to tam na mostu? Kaj... Zaračunali 400 evrov kazni, zato ker je za svojo družino pojedel zunaj rogličke. No, in to je tisto, kar ljudi... Kar je ljudi res, bom rekla, noreli. Noreli so od takšnih stvari. Na drugi strani je pa lahko šla ministrica na, mislim, da ravno v tistem obdobju, na večerjo, kjer je bilo 200 ljudi brez mask, brez problema. Tako da ne, tak, ne, absolutno ne. A gremo, lahko gremo. Imamo še ene tvite. Imamo še ene tvite za poslušati, pa je treba poslušati, pa povedati, kdo recimo je to tvitnil. 300 medvedov, Alenka Bratušek me je blokirala. Zdaj grem pa na drevo jokat. Pa vse igrače bom s sabo vzela. Pojma nimam. Nekdo je to tvitnil. Ampak se ne spomnim, tako da ne vem. Kako ženska, očitno ženska. Ker je šla jokat na drevo? Ne, res ne vem. Ne? Ne, lahko zdaj povemo. Ne. Ne? To pa še ne. Imamo naslednjega. Penzionisti so dobili novega rjavca. Alenka Bratušek, malo boljše noge. Sam krizno pa šepa. Krizno? Ja. Krizno šepam. Uh-huh. Karizma. Karizma. A karizma, karizma pa šepa. Ja, okay. Ja. Ma, ne vem, to pa res, mislim, Twitter uporabljam, zdaj nisem nobena odvisnica, tako da verjetno vseh tvitov, ki se nanašajo name, tudi ne preberem, ampak... Zdaj... Kako pa komentiraš to? Kako komentiram? Ja, penzionist so dobili noga rjavca, Alenka Bratušek, malo boljše noge, sem karizma pa šepa. Je, pač nekdo me tako vidi, jaz sem povedala, da smo mi zagotovilo, da bodo upokojenci v... naslednjem mandatu slišani, da bomo poskrbeli za njih. Povedala sem, kaj vse smo že naredili. To je pa to. Če nekdo misli drugače, pač tudi to pravico ima. 300 medvedov, Alenka Bratušek me blokirala, zdaj grem pa na drevo jokat, pa vse igračom v sabo vzela. Manica Žižek. Kaj mora človek narediti, da se ga blokira na Twitterju? Ja, jaz predvsem žaljivih stvari ne dovolim, da se pišejo o meni, o mojih kolegih, da se tudi nestrinjanje z nekom napisati na... Pod fake profilom. Ja, to je pa eden od večjih problemov. No. Tako da, ker tam se mi pa res zdi, da si pa ljudje upajo, ker se skrijejo, da si upajo napisati pa praktično vse in to seveda se mi ne zdi pravno. Skratka, ne smeš, tako kot ti misliš, ali pa se te stvari dotaknejo, tako bi moral tudi do drugih, od drugih pisati in govoriti. To, kar ne želiš narediti sebi, ne bi smel delati drugim. Tega to bi je se, ena knjiga, ni? Nekaj podobnega, ja. Nekaj knjiga, tega bi se v politiki Biblija, res moral držati. Ta krvava knjiga drugače, ja. Tega bi se v politiki res moral držati, no, ker preveč je, absolutno je preveč tega in tudi... tisti najbolj žaljivi še druge potegnejo za sabo. Tako da pa grožnje, pa mislim, kaj vse lahko tega je poslušaš preveč, ja? In je še vedno. Kaj pa recimo, če izuzamemo politiko, ne? Kaj pa rada gledaš po televiziji? Joj, kam si šel, dajmo naslednji tvit. Ja, okay. Ja, če ima Alenka Bratušek smisel za modo, a mi lahko kdo potem razloži, zakaj je šla v belih hlačah obiskat hrastniški rudnik? Pogumna. Mislim, da niso bile bele hlače, to je prva stvar. Zdaj nimam tle... Rjave. Ja, rjave pa verjetno. Smo preverili, rjave no, so bile, ja. Niso bile bele. Skoraj sigurna sem, da so bile pohodne hlače. Žalostno je... To je komentar z Nove 24. Dobar. Tam belo barve za... Ja, tam je vse belo. Tam je vse belo. Skratka, žalostno je, da so leta 2000... 13 moral, ali pa da so šli
ljudje se zapreti, so se morali zapreti v rudnik zato, da so dobili plačo. Ampak vsekakor je pa prav, da sem tja šla, da sem stvari uredila in zagotovila. Nisem jim dala ali pa obljubila vsega, kar so želeli, ampak povedala, kaj je možno. In še danes smo veliki prijatelji z prav temi rudarji, ki sem jih, mislim, da ob 11. zvečer, bom rekla, v temi, srečala v rudniku. Ne? Tako da, opa. Ni bila čist tako, bom iskreno povedala. Prvič sem šla v rudnik, tist, ki ni bil, ste bili? Ja. Si? Jaz sem bil. Ja. Okay. No. Jaz sem šel pogledat. Ni prijetno, klaustrofobično. Ja? Ja, tako, ja, no. Ne predstavljam si, da mogu delati. Tako, tako ja. Mislim, katastrofa. To. No, in iti v rudnik, ko veš, da te čaka, mislim, da je 120 ne, rudarjev po 2-3 dneh že zaprtih v rudniku. Ampak jaz sem takrat to razumela kot mojo dolžnost. Prav je bilo in smo stvari uredili. In kot sem rekla, smo še danes veliki prijatelji. Okay. Pa hlače niso bile bele, ne? Niso bile, so bile rjave. Zdaj bomo, moramo zaključiti, ker smo že skoraj Laura, na uro. Mi imamo zadarilo. Imamo zadarilo vsakmu, ki je bil pri nas eno karikaturo. Odlična. Dobro, ne? Odlična. Meni se zdi prav lušten. Mejhen nos pa velika ušesa. Dobro, poslušaš očitko. evo. Se mi zdi, usta so pa tudi lepa, ne? Absolutno. To je pa tako, smo pa povdarali. Pa te bujni lasirke, ja. Nasem pa to vse ja. Je. Vse je, super, vse. Evo. A so te gledalci so to videli? Ja, tudi tako malo. Zdaj bojo pa ujeli, zdaj bojo pa videli. Bojo približali. Alenka, še v kamero, prosim, in poziv. A lahko še prej nekaj? Poziv, lahko. Evo, zdaj, dobro, zdaj to jaz, pred volitvami smo, ja. Tako da jaz sem prinesla to, kar dajemo ljudem. To, kar dajemo ljudem. A ja, tako, niti kolijo nimate. Ne, zato, ker so to bolj ekološko. Eko. Pa res, ja. To je za trgovino, ko vem, da vsi radi hodite, prej smo računali. Ta dva ne veste, kaj je to. Ne? Za vozičke. Tipična, za vozičke. Za vozičke, Tako. Evo, za vsakega eno. To, okay. Evo, to je pa še za hčerko. Ok, super. Štiri, ne? Tako da, ja. To za križanke. Sudoku. In to naprej. To imam pa samo enega, pa si ga boste razdelili. Evo, to pa... to pa, da... Knjigca. Ja. Volilni program. Tako. Naredimo, kaj te to je... A le, noter, tudi evo, piše ta program. To, kaj te, absolutno te piše. Evo, pa še to dajmo. No. Dajmo evo, evo, še tako. Čeprav je rekel Denis, da smo vsi lepi, tako da, ok. In ne, bo, no. Ste se zrihtali, to je tudi tako prav, evo vidiš, to je, ne, to so neki filtri. A so neki filtri, ja, kaj na Instagramu, kamar? Ja, zdaj sem tle. Ja, no, ni isto, manj kje. Dobro, make-up je profesionalen, ja, tle ga ni, pa, ja. Ampak hude razlike pa ni, no. Mačelo je speglano. Kako, kje? Ja, to je to prav vse zrihtan. Mačelo ni čist nič. Oba smo, obamava že kar, ne, tole je. Vse so tle tudi. Tle, ja, absolutno, čak je, absolutno so. Ni. Make-up je profesionalna. Tudi za vrtičkarje se zauzemajo. Absolutno, evo. Za ja. Samo oskrbo. Vrt je pa tvoje veselje. Vrt je, no. Se, se kar najde ta vidva, res. Daj, evo, tako da. Lej, še ena, flanca ali kaj. Lej se mu obrnil, lej. Ja, kaj piše? Okolje, kakšno? Evo. No, boš pa odbral. Še poziv na volitve, čim večji udeležbi in smo končali. Ja. Tako, 24. aprila vsi na volitve odločate o slovenski prihodnosti in to neodgovorno vlado je treba zamenjati, da gre Slovenija nazaj na pravo pot. Seveda pa volite SAP. Hvala, ker ste bili danes z vami. Jutri se nam med 9. in 10. tukaj v tem studiju na temu zajtrku s kavo pridruži Zmago Jelinčič Plemeniti. Alenka, hvala. Hvala. Vse dobro, srečno. Hvala. To bomo vsem rekel. Ja, vem. Hvala, Alenka. Hvala. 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 Lepo bote, se vidimo jutri. Čau. Čau. Čau.